Lepo pozdravljeni. Moje predavanje proti tiraniji vrednot ima dve podpoglavji. Bratovščina med ekonomijo in kulturo ter kritika interakcije med kulturno državo in ekonomijo. Več kot otrodljivo je danes poslušati, da je zdajšnja kriza, kriza vrednot in teza, o kateri moje predavanje ves čas razpravlja, je trditev, da te krize, ki je nastala zaradi zgrešenih ekonomskih in administrativnih odločitev planetarnih razsežnosti, nobena renesansa etike in nobena renesansa vrednot ne bo rešila. Torej, odkot to, da je zdajšnja kriza, kriza vrednot? Zakaj se je med nas pritepla ta čudna zgodba, ki so jo ljudje pripravljeni verjeti in jo patološko upoštevati, tudi politiki? Že v 70-ih letih prejšnjega stoletja se je na čedalje bolj očitne tendence restauracije kapitalizma odzivala tudi teorija in se vse do danes. Najprej v zahodnem svetu kot sila prefinjen, teoretsko močen novo konzervativizem, ki seveda je začel udirati tudi k nam. In naše družboslovje je dobesedno preplavil klic nazaj k liberalizmu. Začelo se je s popularizacijo študij o kulturi. Toda dovolite, mi vemo, da je celo za nemško družboslovje izraz družba pomenila levičarsko besedo in to psovko. Izraz kultura pa je bil rezerviran za meščanske kroge, za desnico. Mnogi iz frankfurtske šole, tako kot Jürgen Habermas, poudarjajo, da beseda družba, ki doživlja vzpon v 50-ih letih, zdaj že prejšnjega stoletja, seboj prinaša roganje teh z desne strani. Kajti družba pomeni ceneno pijačo, superge, Coca-Cola. Kultura, etizacijo, drag operni amandma in pa še seveda Goethejevo poezijo. Razlika torej med kulturo in družbo. Porast kulturoloških študij marsikaj pove. Liberalizem se je zagledal v privatizacijo. Pregnal in preganjal vse povezano solidarnostjo. Sledijo hude kritike teorije državnega intervencionizma, nakopičene družbene probleme se začne razreševati sloganom individualizacija zato, da se jih postopoma depolitizira, skratka sprivatizira. Teorija marksistična, še posebej na akademski ravni, se je morala omakniti v ozadje. Še izraz dialektika je izginil. Mnogi avtori uporabljajo samo še izraz diskurs namesto izraza dialektika. Tako prihaja do izraza populizem malomeščanskega porekla, ki fanatično nastopa proti egalitarizmu,
Ko da bi liberalizem pomenil zradikalizirano malo meščanščini, ki kot šiki-miki na vsaki gasilski veselici vpije dol socialno državo, gor s tržiščem in individualizmom, to kričanje pa poteka z zadovoljno samovšečnostjo odeto smejoč se na smešek beline zobne kreme. Kalodontni nasmešek nam je mamljivo ponujal demokracijo v obliki privatizacije in ta je še posebej na povabilo desnice prihajala, prihaja in noče stran. Že v 100. obletnici Marksove smrti smo razglabljanja desnih, tako imenovanega novokonzervativizma, najprej razumeli kot retorično strategijo, ki je takrat nismo jemali resno. Desnica na zahodu, teoretsko usmerjena, pa je začela upiti, da vladne strukture socialni državi ne morejo funkcionirati, ker so preobremenjene, torej jih je treba razbremeniti in iz popolne zamenjave vzroka s posledico je išel vzorec, za sedanjo politično kulturo, ki presega na duhovno-moralno krizo in socialno državo razume celo kot izvirni greh človeštva. Torej, sodimo grešniko na grmado z njim. Ideja organizirane solidarnosti je bila kritizirana sloganom tako, da ne gre več naprej, ko je šlo za poskus ohranjanja socialne države, ne bi se sesula družba blagostanja, skratka, vsak govor o poskusu prenove in obnove socializma, ki je, dovolite, ideja organizirane solidarnosti, je spremljena določena teorija krize. No in ko je do sesutja socializma v letu 1989 prišlo in kljub njegovemu koncu vse do danes, se krizno stanje ni poleglo, ampak je samo v porastu. Skratka, sodobni desničarski konservativni pristop potiska in prelaga negativne ekonomske posledice na kulturo. Tako novo konzervativci, ki imajo svoje goreče zaklinjalce tudi pri nas, marsikaj kriznega, kar se dogaja v družbi, potikajo kulturi in tu pritiskajo na etiko in njene vrednote. Ne bo jasno povedano, še enkrat, nobena kriza kulture ni drugo kot poceni izgovor za zgrešene administrativne in ekonomske ukrepe. In tudi nobena renesansa etike ne more svetovne krize rešiti, ki, oprostite, ni etična, ampak je docela drugačna, predvsem ekonomska. Skratka, da bi zdajle z vračanjem kapitalizma ta isti sistem funkcioniral, pa mora priti na področju kulture do sprememb in sicer do sprememb vrednot. In dovolite, omenila bom tole dejstvo. Skratka, enakost, solidarnost, socialna varnost in zaščita so bile vrednote, ki so nekoč poosebljale demokracijo, zdaj bi jih pa politika rada odvrgla. Ja, vprašanje je pa kam? In najbolj grob odgovor je bil marš na trg. Leta 1979 je išlo delo z naslovom Neokonzervativci, v katerem je ameriški avtor izrazito katoliške usmeritve Peter Steinfels izrazil nekaj, kar je postalo celo nekakšna sveta resnica desničarskega pohoda in restauracije kapitalizma vsaj skozi razviti zahodni svet. Navajam. Sedanja kriza je prvenstveno kulturna kriza. Vprašanje vrednot, morale in obnašanja. Problem je v tem, da so naša prepričanja postala šibka, naša morala je popustila,
naše obnašanje se je pokvarilo. Ja, zakaj? Ker kapitalizmu čutimo, ker kapitalizmu ne služimo zadosti ubogljivo in poslušno, ker je kapitalizem pač kot veliki nezmotljivi gospod, pred katerim moramo klečati. In zato Steinfels in z njim teoretska desnica dokazuje, da je levičarska romantika pahnila življenje v oporniško kulturo, stil življenja postaja beg od družine in od varnega poklica, skratka, bohemstvo je pribežališče takšnega uporništva in glasniki tega so levičarji, intelektualci še posebej. Skratka, zato se je treba nad intelektualce levičarske provenjence spraviti z represivnimi ukrepi. Na udaru sta celo rdeča zvezda in vedno bolj ateizem in ateisti, porastu je celo religiozna nestrpnost. Opazovali smo jo tudi v našem parlamentu. Skratka, samo, da so moji študenti taki, ki so vreščali proti rdeči zvezdi v parlamentu, predlagali prepovedanje šikanih kostimov, krojenih po najnovejši modi rdeče prepovedano. Od takrat naprej gledam, koliko majc z rdečo zvezdo vidim, da nosijo mladi ljudje po ulicah. Imena, ki jih bom nadalje v mojem referatu omenila, so razen Jürgena Habermasa še Peter Sloterdijk. Še enkrat, kriza, ki je nastala, je kriza zaradi zgrešenih administrativnih in ekonomskih ukrepov. Skrajno hinavsko in podlo se je spravljati na etiko in njene vrednote in v ozadju je to, kar večkrat poudarja v svojih oddajah po nemški televiziji Peter Sloterdijk, rojen leta 47, ko podaja razpoloženje sodobnega časa s formulo zaustaviti refleksijo in spostaviti trdne vrednote, zato zdajšnja ideologija, to je velelni imperativ nazaj k etiki, časti in povzdiguje vrednote, namesto refleksije se aktivira zagon vseh vrednot, kjer naj kritično misel obmiruje, se neutralizira ali glede na dogajanje v stvarnosti celo izloči. Ponižnost in poslušnost, to, kar nam je francoska revolucija prepovedala, naj stopita v spredje in dajmo za začetek najprej z njima vzgajamo po šolah. Še enkrat. Desničarski konzervativni, bodi si da uporabljam izraz novo konzervativizem ali neokonzervativizem, potiska in prelaga negativne ekonomske posledice na kulturo. No, in tisto, kar seveda v tej zvezi moram omeniti, je ta demagogija, ki je glede sklicevanja na krizo kulture in vrednot dobila politični odmev, citiram, po Habermasu v nemškem parlamentu 9. septembra leta 1982 z besedami vodja takratne nemške opozicije in nemškega kanclerja Helmuta Kohla, namreč, da gre v današnji krizi za duhovno, moralno krizo. Vrsta politikov danes že v nemoglosti ponavlja to Kohlovo izjavo iz leta 1982 in to ponavljanje poslušamo tudi pri nas. Ta kritika je izrazito usmerjena v kritiko vsega solidarnostnega. Solidarnost je isto kot totalitarizem. In dovorite, tu prihaja zdaj do nečesa, kar pravzaprav po svoje načenja in žali tudi samo krščanstvo. Namreč ta učitek, da je enakopravnost
Urejena socialna na vseh ravneh, nekaj, kar je pase, kar demokracijo ruši in je enaka totalitarizmu, pri nas imenujejo z izrazom komunajzarstvo. Začel se je apokaliptični pohod proti enakosti celo tako, da nekateri idejo bratstva znotraj krščanstva imenujejo kar bolševizem antike. Osupli se soočamo s tovrstnimi kritikami in mnogi smo krščanstvo za idejo bratstva hvaležni, kajti tudi kot ateisti in levičarji vidimo in priznavamo, da je ideja enakosti, torej egalitarizem, prešla iz krščanstva v demokracijo in postala eden njenih najbolj konstitutivnih momentov. Minutka. Prosim? Počasi se vam čas izteka. Skratka, dovolite, da na koncu vendarle sporočim še tole. Vse seveda vprašanje, če bomo etiko vključili v šole. Kdo in katera institucija bo tista, ki bo predavateljem dajala licenco? Veste, ne morem sprejeti teze, ki jo mnogi pri nas zagovarjajo, da je človek, ki ni religiozen ateist, samo četrt človeka, ker etike ne more utemeljiti. In zato dovolite in me ne prekinjajte, bi tukaj za konec prebrala, zakaj pravzaprav gre nam, ateistom in levičarjem. Mi v imeno svobode dvomimo vsako zvišeno resnico, odkoderkoli se pritepe. Prej, ko da bi nekritično na njo prisegali, celo Marksu smo hvaležni, ker nas je učil z njim sami misliti tudi proti marksizmu, če je bilo potrebno. Kljub deklarirani postutopični dobi, ohranjamo zmožnost za negovanje utopične zavesti, ki nas svari, da resnica ni samo bilost. Verjamemo, da bi lahko bilo drugače, bistveno drugače, mnogo bolje in boljše, kakor pa samo je. V tem kratkem življenju, ki nam je dano živeti med rojstvom in smrtjo, želimo prebivati v vsakem kotičku sveta, kot smo rekli mi, generacija 68, za domovanje nam gre. To je levičarska utopija svetovnih razsežnosti, ki se jim nismo nikdar odrekli. Nismo proti etiki in sploh nismo brez etike. Ponosni smo, ker je levičarska etika v svojem temelju najgloblje etično motivirana s potrebo po pravičnosti in občutkom za poštenost. Najbolj utopično sporočilo te naše etike je v tem, da nam gre za etiko za vse, za prav vsakega človeka, in ne samo za nekatere, recimo za kakšno lepo dušo, sklepna misel. Zato etiko dojemamo kot nekaj nerepresivnega, kot človekovo drugo naravo, skratka kot onaravljeno etiko in ne kot človekovo proti naravo ali onenaravljeno etiko. Ena najbolj temeljnih sporočil te naše onaravljene etike je prepričanje vrednota, da smo na svetu zato, da v svetu z organizirano solidarnostjo, idejo bratstva, tudi kakor uči krščanstvo, na vseh ravneh dovolite ustvarjamo mir. Skratka, da svet mirimo, vnašamo mir, ne pa merimo v milijonih dobička in kapitala. Miru, brez socialnega miru, pa nikdar ne bo. Hvala lepa.